po 50 minutah kuhanja ugasnem ogenj, pustim, da se malo ohladijo, nato jih bom olupila. Za ta recept ne potrebujemo celih kostanjev, zato bo čisto v redu, če kostanj iztisnemo in tako pohitimo z delom. Če bi lupili, bi zagotovo potrebovali več časa. Enkrat v tem letnem času vam priporočam tole sladico, ker je res, res dobra. Razmerje mora biti 1:1. 1 kilogram očiščenega kostanja, 1 liter mleka. In 1 strok vanilje. Če nimate vanilje, bo vanilin sladkor, vanilina aroma tudi prav. Damo na štedilnik. Pustimo, da zavre. Od vretja kuhamo pokrito še 40 minut. Vmes mešamo. Pazimo, da se nam ne zasmoli. Vre. Dobro premešamo. In pokrijemo. Minilo je 20 minut od vretja, od tu naprej znižamo ogenj na minimum. Še vedno kuhamo naprej pokrito. V zadnjem delu kuhanja mešamo pogosteje, zato da se nam ne zasmodi. Po 40 minutah kuhanja ugasnemo ogenj. Odvzamemo strok vanilje, ga bomo očistili in nam bo še prišel prav. Kostanjevo maso spasiramo. Špagetki! Takole. V lonec damo 250 gramov sladkorja in 150 mililitrov vode. Pustimo, da se sladkor stopi in zavre. Sladkorni zmesi dodamo še vaniljo, ki smo jo predhodno kuhali s kostanjem. Če nimate vaniljevega stroka, je v redu tudi vanilin sladkor ali vaniljeva aroma. Po nekaj minutah vretja odvzamemo vaniljo in jo zavržemo. Dodamo kostanj in dobro premešamo. Dodamo 250 ml smetane, sladke smetane in kuhamo naprej. Ko je zmes gladka, dodamo še 35 gramov masla in kuhamo na nizkem ognju. Od tu naprej moramo res biti pazljivi, da se nam ne zasmodi, zato mešamo, neprestano mešamo, masa se mora zgostiti. V tem delu kuhanja bodite pozorni, da ne prehitro odstavite iz ognja, ker masa mora postati gosta.
Sedaj je še preredka. Je že bolj gosto, ne še dovolj. Še kuhamo dalje. Ko maslo začne puščati na dnu tančico, je skoraj nared. Dodam še zamašek roma. Tale je strok, ki je zelo, zelo aromatičen. Po želji to lahko tudi opustite. Še malo. Takole masa zelo težko pade iz žlice. Narejeno. Ugasnemo ogenj in damo v drugo posodo, da se čim prej ohladi. Maso damo v drugo skledo, da se ohladi. In jo pokrijemo tudi s celofanom. Ohlajeno maso damo v hladilnik. Tako, to je čez noč puščeno in konsistenca je odlična, sicer to jo dobimo že po 2 urah v hladilniku. Naslednja je na vrsti smetana. Stepemo 600 ml sladke smetane in ko bo se začela gostiti, dodamo 60 g sladkorja v prahu. Kostanjevo maso razdelimo približno na 3 dele. Mama, kaj to so kostanjevi špageti, ali kaj? Ne, tega to bo odlično pecivo. Tle bomo ustvarili našo najvišjo goro. Ne je včasih tale krožnik. Prvi del. Najvišji vrh. Narahlo potisnemo in izoblikujemo vrhove. V tej masi mora še vedno ostati vmes zrak. Thank you.
Triglav. Da vidimo. Je vredno dela. Odlično. Triglav je zakon.